Četrta Mojzesova knjiga, 17. poglavje. Gospod je govoril Mojzesu rekoč, govori Izraelovim sinovom in vzemi od njih palice, eno za vsako očetovsko hišo, od vseh njihovih knezov po hišah njihovih očetov, torej 12 palic in vsakega ime zapiši na njegovo palico. Aronovo ime pa zapiši na Levijevo palico, zakaj ena palica bo za vsakega, ki je glava v očetovski hiši. In položi jih v vzhodni šotor pred pričevanje, kjer se shajam z vami. In zgodi se, da njemu, kogar si izvolim, razcvete palica. Tako utolažim in zvalim od sebe mrmranje Izraelovih sinov, s katerim mrmrajo zoper vaju. In Mojzes govori to Izraelovim sinovom in vsi njihovi knezi mu izreče palice, za vsakega kneza eno, po njihovih očetovskih hišah 12 palic, tudi Aronova palica je bila med njimi. Mojzes pa položi te palice pred Gospoda v šotor pričevanja. In drug dan pride Mojzes v šotor pričevanja in glej, Aronova palica za Levijevo hišo je bila v cvetu. Pognala je brstje in cvetje in rodila zrele mandlje. In prinese Mojzes vse palice izpred Gospoda vsem Izraelovim sinovom in so jih videli in vsak je prejel svojo palico. Gospod pa reče Mojzesu, Aronovo palico nese nazaj pred pričevanje, da se ohrani v znamenje za te uporne otroke, da napraviš konec njihovemu mrmranju pred menoj, da ne umrejo. Mojzes stori tako, kakor mu je Gospod zapovedal, tako stori. In Izraelovi sinovi ogovori Mojzesa rekoč, glej, mrjemo in hiramo, da mi vsi poginemo. Kdorkoli se približa, kdor pristopi v Gospodovemu prebivališču, umrje. Mar je torej nam vsem poginiti?